pozdravljeni. Zadovoljevanje naših potreb brez zmanjševanja možnosti zadovoljevanja potreb prihodnje generacije. Olea, to smo poskusili oziroma smo naredili v praksi na manjši skali v Zagorju. Govorimo o energiji. Kaj je energija? Definirano kvaliteto življenja, kakršno imamo, omogoča nam transport, omogoča nam to, da imamo toplo v stavbah, hladno, no se zadnje omogoča vso industrijsko proizvodno, katero imamo. Se pravi, energija, predvsem pa proizvodna le-te, krepko definira našo družbo in vpliva na nas kot ljudi. Ima pa seveda določene pomankljivosti oziroma težave, s temi se soočamo. Imamo tako imenovano tehnološko objetost, upetost v določene tehnologije, to so stare tehnologije, cirka 100 let, recimo motor z notranjim izgorevanjem, ki ga uporabljamo v avtomobilih, to je tehnologija stara, kot sem rekel, 100 let. Težava je, da smo ujeti v to, ujeti v smislu ekonomsko, kupujemo bencin, plačujemo trošarine, ta denar gre nazaj v izgradnjo cest, se pravi, tehnologija poganja sama sebe. Podobno velja za fosilna goriva, recimo stara, kot je premog. Gradimo termoelektrarne iz našega dolgoplačevalskega denarja in te same sebe poganje. Se pravi, to je en velika težava, katero imamo v zvezi z fosilnimi gorivi. Druga, o kateri se ne govori veliko, subvencije fosilnim gorivom. Veliko je slišal danes o subvencijah obnovljivim virom. So, normalno, potrebujemo jih za to, da bodo te tehnologije konkurenčne. Ker hočem danes povejati, te tehnologije bi že bile konkurenčne, če bi dejansko imeli prosti trg, ki ga pa nimamo. Na grafu so prikazane globalne subvencije za fosilne vire, ki so ranga velikosti 400 milijard dolarjev na leto. Ne bom govoril o lokalnih subvencijah, samo globalno in pa nacionalno, zaradi občutljivosti problematike. Druga velika težava, s katero se soočamo, če proizvajamo energijo iz fosilnih virov, so zunanji stroški proizvodne energije. Kaj je sedaj to? Če proizvajamo recimo elektriko iz premoga, imamo določene emisije, onesnažila, ki pripadajo v lokalno okolje. Zato smo bolani, imamo stroške, zato, da se zdravimo. Imamo stroške, zato, ker nam stavbe propadajo hitreje. Imamo stroške zaradi tega, ker nam gost prinaša manjši donos. Vse to so tako imenovane eksternalitete, zunanji stroški, katere kot družba itak plačamo, ampak niso pa vključeni v samo ceno energije. Tule je prikazana ena, so prikazane rezultate ene zelo dolgotrajne študije in kažejo za Slovenijo, stroške za proizvodno električne energije ranga velikosti 4 cente na kilovatno uro. To je nižja ocena. Za občutek, proizvodna cena elektrike iz T6, spravo termoelektrarne, ki se gradi, ne bi bila ranga velikosti tu, oziroma recimo 5 centov. Če pa vzamemo višjo oceno, je pa to še enkrat približno više. Zaradi velikih negotovosti ne moramo natančno reči, kakšen je zunanji strošek. Ampak za občutek, fosilni viri imajo precej više zunanje stroške od obnovljivih virov, če primerjamo. Na skrajni levi so fosilni viri, prvi je naš tudi lignit, oziroma rjavi premog, ki ga imamo v obilo, še na lokaciji. Na desni so pa obnovljivi viri, imamo veter, sončno energijo, hidroenergijo. Tam noter je tudi jedrska energija, dve tehnologiji. In stroške zunanje po tej metodologiji ima zelo nizke. Zakaj? Ker v tem izračunu niso bili vključeni stroški, ki jih imamo z jedrsko, če imamo nesrečo. Recimo Fukushima, ki se je zgodila pred 2 leti, firma TEPCO, ki upravlja s to elektrarno, ima do danes že stroško ranga velikosti 10 milijard dolarjev. Te stroški niso vključeni bili v ceno energije iz te elektrarne. Sedaj pa dovolj o težavah, kaj lahko naredimo. Prvič, lahko čakamo, da ne bo država nekaj naredila, oziroma se nekaj odločila in potem dejansko nekaj naredila. Druga varianta pa je, začnemo od spodaj na vzgor. In v občini Zagorje
kot investitorju smo imeli ta so imeli posluh in smo zgradili demonstracijsko enoto Olea. Ob podpori raziskovalnega projekta Riemann & Glovex, ki pa deluje znotraj pobude Concerto, ki je evropska pobuda uvajanja trajnostnega razvoja na lokalni ravni, se pravi demonstracije. Olea stoji zdaj že drugo leto in uporablja za pokrivanje svojih energetskih potreb primarno sonce. Na sonce se grejemo in delamo električno energijo. Kljub temu, da smo v precej hribovitem reljefu, imamo vse tri doline, naše drage in krasne, so v sreči odprte proti jugu, tako da imamo dovolj sonca, kljub temu, da smo v hribih. In tako v Oleji uporabljamo sonce za ogrevanje, imamo sprejemnike sončne energije s selektivnimi nanosi, z njimi proizvajamo toploto in ogrevamo prostor. Za ogrevanje nimamo klasičnih radiatorjev, ki še poznate doma, ampak imamo nizkotemperaturne plošče, nizkotemperaturne panele v tleh in v stropu. Na sliki na desni je termografski posnetek te plošče med delovanjem. Vidimo, da so temperature precej nizke, tam do 22 stopinj, ampak s tem, ker imamo dovolj velike površine, lahko zrak ogrejemo na komfortnih 21, ker je zadosti za kvalitetno bivanje. Tole je termografski posnetek drugega dela našega ogrevalnega sistema, to je pa rudniška voda. Črpamo iz naše legendarne rudniške zgodovine, črpamo iz rovov, ki so sedaj zaliti, to rudniško vodo in s to vodo ogrevamo. Na lokaciji imamo srečo, ker je ta voda precej topla, dobimo tam do 27 stopinj in recimo, če ni dovolj sonca, pa uporabljamo to rudniško vodo za ogrevanje naših prostorov. Za elektriko, kot omenjeno, uporabljamo fotovoltaične panele, ki so, kot vidite, pod vse velikim kotom. To pa zato, ker po zimi je sonce niže in hočemo imeti pravi kot, zato da proizvajamo več električne energije. Težava je normalno po zimi, ker po zimi je manj sonca in tukaj je primer meritev iz naše Oleje za 25. februar. Takrat vreme je bilo v teh dneh prej precej slabo, ampak Oleja vseeno proizvaja dovolj energije zase in zato, da napolni baterije. Spodaj vidimo nivo baterij, tam na desni je bil ta 25, ki je bil bolj sončen in nivo baterij se je lepo dvignil in imamo zadosti električne energije, da Oleja izkazuje samo poskrbnost. V Oleji je 12 različnih tehnologij. Pri izbiri smo je pa podarek na tem, da smo vzeli takšne, ki so primerne za obnove stav. Stavbe porabijo približno 40% vse energije v Sloveniji ali Evropi. In tole je ena od teh tehnologij, ki lahko zmanjša to porabo poleg normalne izolacije ovoja stavbe in to je prezračevanje z obračanjem toplote odpadnega zraka. To je kompaktna enota, ki jo lahko ugradimo ali v blok, spravo stanovanje v bloku ali v enodružinsko hišo. Rešuje pa en pomemben problem in to je slab zrak v prostorih. Danes vsi menjamo okna, damo zelo tesna plastična okna, nihče pa ne pomisli na vidik zdravja, ker ko se enkrat zatesnimo stavbo, imamo problem visok CO2, predvsem pa visoka vlaga, ki rezultira v kondenzaciji. To pa pomeni potem razvoj plesni, ker pa vpliva nazaj na naše zdravje in imamo težavo. Zato recimo imamo ena rešitev je tehnologija prikazana spodaj. Tole je naša strojnica v Oleji. Je zelo majhna, širine cirka metra pa pol. Znotraj imamo vse od razsmirnikov za fotovoltaične panele, do razteznih posod za ogrevalni sistem, do komunikacijske omare, zato ker Olejo spremljamo tudi nadaljavo in delamo vse meritve. Da pa vemo, kaj se dogaja, imamo pa v objektu cel kup senzorike. Od tega, da merimo parametre, meteorološke parametre, sončno obsevanje, temperatura, vlaga, veter zunaj, merimo tudi v objektu prisotnost, CO2, temperaturo in vlago. Poleg tega pa imamo vse inštalacije, so pametne, izkazujejo določeno inteligenco, kdaj se kaj vklaplja, kdaj se samo izklopi, recimo, če ni nikogar v prostoru. Da pa zadeva dobro deluje, imamo pa
Napreden centralni nadzorni sistem, ki skrbi za to, da vse te tehnologije med sabo dobro delujejo. Ta centralni nadzorni sistem kontrolira hibridno ogrevanje, se pravi ogrevanje na sonce, ogrevanje na rudniško vodo, kdaj kdo dela, da čim bolj izkoristimo sonce. Potem imamo hibridni sistem prezračevanja, imamo zemeljski prenosnik, kjer zrak predgrejemo ali predhladimo, preden ga damo v prostor. Poleg tega imamo pa hibridni sistem za proizvodno električne energije. Glavni vir so fotovoltaični paneli. Če pa slučajno ni dovolj sonca, kar se redko zgodi, imamo pa gorivno celico na metanol, ki pomaga, da napolni baterije, da zadeva boljš deluje. Tole, ne so strašiti, tole je en del tega našega centralnega nadzornega sistema. Merimo preko 100 parametrov, vse beležimo na 2 minute in analiziramo. Vse merimo zato, da lahko prvič kontroliramo sisteme in da analiziramo, da vidimo, kako kakšna tehnologija deluje in kaj moramo narediti, da bo še boljš delovala. Zadnji tečejo napredni algoritmi, tudi na podlagi vremenske napovedi, tako da se stava prilagaja tudi na to, kaj bo. Poleja zdaj že drugo sezono izkazuje samopreskrbnost. Na sliki vidite spodaj so baterije, zgoraj pa hranilnik toplote in Oleja ni priključena na noben zunanji vir energije, niti vode, niti na kanalizacijo. Uporabljamo eno tehnologijo in to je suho komposteno stranišče. V tem WC-ju se trde frakcije, spravo kakec, in pa tekoče frakcije ločujejo. Trde frakcije ostanejo v WC-ju, se prezračujejo, zato da nas ne smrdi, se kompostirajo in jih lahko odložimo na kompost. Tekoče frakcije gredo pa na rastlinsko čistilno napravo. Slednja posnema mokrišča, spravo močvirja, naše odplake iz umivalnika in tekoče frakcije pridejo v rastlinsko čistilno, kjer bakterije in rastline ločje, iz lokalno ločje, predelajo in očistijo vodo. Kar je bilo pomembno pri tej Oleji, je to, da smo uporabljali lokalno znanje. Sodelovala so lokalna podjetja, vsega skupaj je bilo cirka 30 firm. Še kar smo zelo hvaležni tem firmam, ker so nam pomagala tako, da so dala opremo, donirala opremo, so pomagala z znanjem, svojimi izkušnjami, ali pa so dali zelo dobre popuste. Pomembni je bil prenos znanja, koncept je bil narejen na fakulteti za strojništvo v Ljubljani. Potem je pa ta znanje šlo na Olejo in tu ga lahko in ga izvajalci, ki so pomagali, ki so sodelovali, uporabljajo naprej v svojih tržnih produktih. Kar je zanimivo, od odločitve do postavitve je trajal samo cirka 6 mesecev. Spodaj vidite, na levi imate render, se pravi video, ki smo predstavili investitorju občini Zagorje, na desni pa zadeva, ki stoji. 5. augusta 2012 je bila otvoritev. Pri zasnovi in izvedbi je sodelovala mlada ekipa, kar je dal zelo pozitivno energijo samemu projektu. Tole je Oleja danes, stoji nasproti Vaškava v Zagorju rudniške kopalnice. Vsi ste vabljeni vsako sredo od 4 do 7, da obiščete, se informirate o tehnologijah, tistih, ki v teri še danes mogoče nismo govorili, testirate mogoče kakšno tehnologijo, če ste kot proizvajalec, vas zanima kakšna zadeva, kako v praksi deluje, lahko prijete tja, lahko delate meritve, imate tudi brezplačno energetsko svetovanje. Tako da, lepo vabljeni na Olejo. Zdaj pa, dragi zasavci, dajmo črpati iz naše legendarne preteklosti, bodimo vsaj pol toliko oren, kot so bili naši dedki pa babice, dajmo ponesti naprej to zasavje, predvsem iz spoštovanja do njih, predvsem pa zato, da damo možnosti tem, ki še pridejo za nami, da naredimo neki oren s tem zasavjem. Hvala.